Pozdravljeni v avtomobilnosti in v naši zadnji letošnji oddaji. V letu, ki se ga bomo še dolgo spominjali. Tudi potem, zagotovo tudi potem, da smo se letos nadaljavo družili bistveno bolj kot kadarkoli prej. Pa se dajmo še v zadnji letošnji oddaji. Tudi tokrat se bomo posvečali izbiri energentov. Veliko jih je. Bencin, dizel, elektrika, stisnjen zemeljski plin, morda celo vodik. Ampak morda ni to bistveno vprašanje, katerega izberemo, ampak to, koliko energije porabimo in na kakšen način. Koliko energije se porabi na prepeljano količino tovora ali ljudi, pa zelo natančno računajo v gospodarskem sektorju, saj je konec koncev na koncu tudi cena storitve odvisna tudi od tega. In tu postane spogledovanje z elektriko sila zanimivo. Ampak težave so tudi popolnoma enake tistim pri osebnih avtomobilih, samo da so tukaj še nekoliko večje. Pravzaprav bi bilo prav reči nekoliko težje. So pa področja, kjer bi elektrika rešila marsikatero zagato, tudi tisto, kar se onesnaženega zraka tiče. Govorimo predvsem v centrih mesta. Seveda pri kombijih za dostavo, pri krajših turističnih prevozih oziroma vožnjah, pri komunalnih vozilih, pa morda tistih, ki v centru mesta kaj prevažajo za gradnjo oziroma za popravila. Poglejmo. Želja po bolj zeleni prihodnosti je, upamo, prisotna v vseh nas. Ampak želja po prenehanju uničevanja našega planeta preprosto ni dovolj. Potrebne so težke odločitve in potreben je denar, veliko denarja. Ampak čeprav se na to zeleno področje spozna veliko gorečnežev brez vpliva, pa v resnici strokovnjaki z vplivom ne vejo točno, v katero vrečo naj začnejo metati ta denar. Kajti namreč, če se ne bomo zedinili, v katera je tista vreča, ki je ta prava, bomo metali denar vsak v svojo vrečo in to bodo vreče brez dna. Ampak dajmo, konkretizirajmo to trditev na primeru elektrifikacije gospodarskih vozil. So mi ga vozniki na testu zelo pohvalili, kako se lepo z njim pelje. Vse ok, same zelene kljukce, ampak na koncu pove tudi izračun svoje. Nothing will fly here without this, without the business case, without the profitability. Ne morete ceno vozila povečati za 4-kratnik in potem praktično brez kontraučinka z druge strani, pričakuje, da bo se ekonomija išla, ne bo se. Prehod na zeleno gospodarstvo lahko pomeni, da bodo ljudje ostali brez služb. Ampak kaj, ko lahko tudi do iste posledice pripelje tudi nezeleno gospodarstvo? Potrebna je torej akcija. It's probably the biggest challenge which we have as humankind in front of us to limit the global warming, and as such we need to commit also to this to support it. The target is clear, 2040 we must be there. And even we want to be earlier. By 2025 we want to have 65% reduced, 2030 75%. So it's not that we go until the end and then 100%. This does not work. We are going with sustaining approach to 2040. In danes se pogovarjamo s podjetji, ki ne čakajo, da jim bodo povedali, kako in kaj. Sami so tisti, ki proaktivno pomagajo ustvariti prihodnost. Our aim for the electric trucks was not to wait that the politics says to us that we have to find new ways how to deliver the stores. We said we want to bring solutions. No, to so ugotovitve. Niso popolne, ampak so pa vsekakor več kot dovolj konkretne, da lahko uradniki se takoj lotijo dela in začnejo na teh ugotovitvah graditi svoje odločitve. Najenostavnejša je seveda odločitev pri lahkih gospodarskih vozilih. Te je enostavno elektrificirati. Če bi čisto ekonomsko gledal to zadevo, ni to upravičljivo ta trenutek še. Vzdržno je trenutno, če ti prisluhne kupec, da ti razume, da to so večji stroški in da se probaš nekako dogovoriti. In imamo že konkretne primere podjetij, ki so se obvezale, da bodo za transport plačevali več.
Gre predvsem za vožnje med našimi proizvodnimi lokacijami Ljubljana, Mengeš ter našim distribucijskim centrom na Brniku. Gre za krajše vožnje, kjer vozilo v povprečju na dan opravi med 60 in 80 km. Danes smo v bistvu vse te storitve zagotavljali z 2 dizelskima dostavnikoma, zdaj pa enega od teh vozil menjamo kot prvi korak z električnim vozilom. With this van we are using mostly inside of Maribor, relatively short distances, and we are going with this to our partners and loading goods there, parts, machine parts. Seveda pa se zgodba zelo zaplete, ko presežemo B-kategorno maso 3,5 ton. Takšen tovornjak ima 185 kWh veliko baterijo za 6 manjših osebnih avtomobilov. Tudi takšen kamion bi lahko podobno kot osebni avto napolnili na domači vtičnici, ampak bi bilo polnjenje takega kamiona trajalo več kot 2 dni, 50 ur in več. Danes seveda govorimo o gospodarskih vozilih za mesta, torej o dosegih za 200-300 km. In s tem se očitno da delati. Če mi vemo, da je doseg, ne vem, na pamet bomo rekel 150 km, se je treba temu prilagoditi z voznimi redi, z razporedi. In tudi zdaj določeni CNG-ji recimo nimajo dosega, ki ga želimo, pač kombiniramo ali potem z drugimi vozili. Je pa seveda to povezano s stroški potem, ker seveda, če moram jaz novega voznika pa še eno vozilo poslati gor, pa ga poklicati nazaj v garažo, to pomeni dodatni stroški, ne? The capacity of the batteries are enough for such kind of delivery. The routes have only 200-300 kilometers. That's not the problem. The problem is conventional truck, we can use 3 shifts a day, because when we come back from one shift, we fill the tank and we start working again. But with this special kind of truck, we have to wait some time to load the battery and to make the next route. Za vzdrževanje recimo električnega vozila, ki je na 400 kW priključne moči, je čisto druga postavitev delavnic. Vzdrževanje je tako naknadno baterije po 6-7 ali 10 letih je treba zamenjati. Tam je tudi strošek precej velik, tako da ja, energija je poceni, ampak ostali stroški so pa verjetno malo višji. Bistveno tudi višji v primerjavi z dizlom? Ja, lahko rečem, ja. Pa sploh še nismo prišli do ključnega problema. Avtobuse kupiti je relativno lahko. Računamo na kakšna evropska sredstva. Če se lokalna skupnost prijavi, ima potem lahko 80% nižji znesek. Infrastruktura je verjetno malo večji problem. Če dan za primerjavo, mislim, da je za CNG polnilnico takrat, ko je bila postavljena, je bilo strošek 1,5 milijona. Mislim, da če pa govorimo o 100 avtobusih, pa 1,5 milijona ni nikakor dovolj, ne. Seveda že prostor sam mora biti primeren, da tam stoji 100 avtobusov in se polni istočasno. V Sloveniji je pri 2880 avtobusih 300 mestnih avtobusov. Povprečna linija ljubljanskega potniškega prometa je približno 230 km. To potrebujemo 300 kWh, da napolnimo 12-metrski avtobus. Pri zglobnih avtobusih se vrti tam okrog 400 kWh, ki so potrebne za dnevni obrat takega avtobusa. Za njihovo floto bi potem potrebovali približno 80 000 kWh. If you have a high capacity of loading volume, you have to have special equipment that this is possible in a short time. And I think that's the big problem for the future, to bring this capacity of electricity to the point where you need. For a city like Maribor, for example, to go fully electric would be not work, because there is not enough charging stations. That's the first thing, but there's also not enough electricity in the network, in the grid. So you cannot do that from 0 to 100%. This is the challenge also for the states and for the local municipalities and the cities.
Ni energija, če bi se hitreje pretakala, bila tudi zaradi tega dražja, ampak je infrastruktura, ki omogoča hitro polnjenje, povezana z zelo visokimi investicijskimi sredstvi. Čeprav razumem, ne gre za visoke stroške same energije, ampak visoke stroške investicije. In zato imamo danes v bistvu drage hitre polnilnice in zato imamo... Čisto tehnično gledano za zagotavljanje visokih moči so potrebne večje, zmogljivejše transformatorske postaje. Že sami kabli, ki povezujejo infrastrukturo, so drugačni, bistveno dražji in potem polnilnice, tudi ki omogočajo polnjenje z visokimi hitrostmi, so povezane z visokimi investicijskimi stroški. Torej, zdaj vemo, zakaj je treba zagotoviti denar. Treba je dobaviti elektriko, treba je zagotoviti električno infrastrukturo, polnilno infrastrukturo in treba je seveda poceniti vozila. Najbolj pomembno je v tej zgodbi začetek, se pravi nepovratna sredstva za nakup zelenega vozila. Potem je subvencionirana obrestna mera za kredit, in na koncu, bom rekel, kakšne olajšave, davčne olajšave na koncu leta. Ampak kaj še je potrebno narediti, da se bo investicija izplačala? Že ukrep, ki ga poznamo v tujini, v Nemčiji, da določena vozila z nižjim emisijskim razredom ne smejo dostavljati v mesta. Tako bi tudi lahko ožja mesta omejila in preko dovolilnic, ki jih moramo uporabljati, uveljavila, da lahko dobijo dovolilnice samo električna vozila. Tudi na lokalnem nivoju, mestnih občin, pričakujemo kakšno stimulacijo, ker je tiho vozilo, bi lahko oskrbovanje potekalo po noči in ne bi obremenjevali cest. Še več dela pa nas čaka na evropskem oziroma celo na globalnem nivoju. They have to bring pressure on the prices of diesel. The diesel rise up. It's too cheap. Mi danes nismo zavezani, da lahko toliko pa toliko CO2 spustimo. Po enem momentu bomo pa, jaz verjamem, tako na državnem nivoju, kot na nekem nivoju samega podjetja, v našem primeru naročnika, zavezani, da lahko toliko pa toliko CO2 spustimo. In takrat nam bo pa interes ta vozila vključevati v voznem parku, da bomo sploh lahko vozili. The more carbon dioxide you produce, the more you have to pay. This is not for the transport business. It's not regulated in a way it should be. It finally has to be done as soon as possible. We have to start with that, so that everybody, every part of the network in the transport industry is investing in this new technology, get something out of it. This can be done in the European-wide toll system. Already discussions about that in place. We hope it will come ASAP. Pri politikih pa se seveda zadeva precej zaplete. Ampak če smo iskreni, pa imajo politiki vendarle kar precej dobre razloge, da se ne zaletavajo s svojimi odločitvami. Namreč pri tolikšnih infrastrukturnih in drugih problemih, ki zadevajo baterijske električne vozila, se moramo morda vprašati, ali ne obstaja morda še kakšna druga pot. Namreč tako ali tako moramo rešiti tudi problem dolgih prog, se pravi gospodarskega prometa na daljše proge. Tam bodo problemi z baterijskimi električnimi vozili samo še potencirani. In morda lahko z eno drugo tehnologijo rešimo oba problema, mestni in pa linijski promet. Is it right to invest today for the whole infrastructure of these electric trucks when we know that we need a second infrastructure for hydrogen? So my preferred way would be to invest only in one, which is the same how we used to work. We are used to work that we go to a petrol station, take the diesel this time, and maybe later the hydrogen, put it in the tank, and then we can drive on. I would say it would be the better solution. You know, we see the hydrogen technology as a kind of bridging technology, because in the end, we know already now the battery electric vehicle is superior in terms of efficiency. We have an efficiency of around 80 to 90%, you know that. This is unbeatable. You know, in hydrogen fuel cell, we talk about 50%. In the hydrogen combustion engine, maybe 40 to 45.
So there is, in the end, definitely the target to go to the battery electric driven vehicles. But at the moment, these vehicles are just too heavy, too expensive, and also the charging infrastructure is much more costly. Takes longer to charge. We talk about the Green Deal, which is about 2030 reduction of 30%. So reaching that, we cannot wait for availability of full battery electric vehicles. Therefore, we start with testing of hydrogen engines already next year, which is basically now, 2021. Med zagovorniki gorivnih celic in pristaši baterijske elektrike se ta hip odvija kar huda borba. Ampak kot družba se moramo odločiti pragmatično. Torej ne, kaj bi bilo idealno, ampak kaj je možno doseči najhitreje. V Sloveniji imamo vsekakor veliko izredno proaktivnih akterjev, ki iščejo pot do dobičkonosnega, ničelno ogljičnega transporta. Opcije so raziskali, da pa lahko to zeleno pot nadaljujejo, potrebujejo dodatno energijo politike oziroma kar celotne družbe. Torej, dovolj je bilo zelenih besed, čas je za zelena dejanja. Kajti z rešitvami se mudi in to ne, ker je Evropska komisija tako ukazala. Poglejmo, kaj se dogaja v svetu mobilnosti, o čem smo pretekli teden brskali po internetu. No, o baterijah, trajnostnih baterijah. Evropska komisija je predstavila osnutek standarda, ki bo določal, da bodo baterije, ki so narejene v Evropi, morale biti po novem na povsem trajnosten način narejene. Se pravi, od same proizvodne pa do same reciklaže. To v praksi pomeni, da bodo kovine za baterije izkopane v rudnikih, kjer ne izkoriščajo delavcev, uporabljajo zeleno energijo. In nasploh bodo avtomobilski proizvajalci po tem predlogu morali redno poročati o skupnem ogljičnem odtisu skozi celotno življenjsko obdobje. In evropske baterije, narejene po letu 2030, bodo morali vsebovati vsaj 70% litija iz že uporabljenih baterij. Se pravi, 70% reciklirane bodo morale biti. Ampak baterije v današnjih električnih avtomobilih še niso 70, kaj šele 90% reciklirane. Seveda to velja tudi za baterije električnega Twinga, ki bo nastajal v Novem mestu in bo nosil oznako I Feel Slovenija. Seveda bo Twingo manjšinskega pomena v primerjavi s Cliom, povpraševanje po teh avtomobilih najmanjšega avtomobilskega razreda je namreč vse manjše. Ampak analitiki pravijo, da bodo ti najmanjši avtomobili ponovno postali bolj popularni, s tem, ko bodo dobili električne motorje namesto bencinskih. In prav logično je, da bo novi električni Twingo to dejstvo z lahkoto dokazal. This is something that makes us proud of the fact that we will remember 2020 not as a crisis year, but as a transformation year. Na slovenske ceste pa so zapeljali kar 3 novi Volkswageni. Glavna novost prenovljenega Arteona je karavanska oziroma shooting brake različica. In ker imajo slovenski kupci karavane tradicionalno raje od limuzin, zdaj pri Volkswagenu pravijo, da bodo takšni kar 4 od 5 slovenskih Arteonov. Karavan bolj kot prtljažnik poveča višino stropa za potnike na zadnji klopi. 5 cm več prostora za glave bodo imeli. Izpostavljamo 2 novi različici. Prva je športna Arteon R, ki jo bo poganjal najmočnejši 2-litrski turbobenzinski motor z 235 kW. No, druga pa je priključni hibrid. Zgolj na elektriko naj bi lahko takšen avto prevozil do 59 km. In podobne novosti prinaša tudi prenovljeni Tiguan. Ponovno nekaj za športne in eko navdušence. Tiguan R ima 235 kW moči in 4-kolesni pogon s tehnologijo R Performance Torque Vectoring. Kaj pa hibrid? Takšen Tiguan naj bi omogočil električno vožnjo do hitrosti 130 km/h in električni doseg do 60 km. Golf variant oziroma karavanski golf. Včasih mu pravimo celo golf z nahrbtnikom. Skupno meri njegova prostornina 611 litrov. Ampak novi golf variant je v primerjavi s svojim predhodnikom daljši za kar 35 cm. In to pomeni več prostora za potnike na zadnji klopi. Sicer pa golf karavan z golfom kombi limuzino deli vso tehniko. No, edina posebnost je različica Alltrack, ki prinaša 4-kolesni pogon in posebno terensko zunanjost.
In to je dolgo pričakovani novi Yaris. V Slovenijo bi se moral pripeljati že vsaj dober mesec prej in če bi mu to uspelo, bi lahko se uvrstil celo v finale slovenskega avta leta. Ampak nekaj jih je vendarle zdaj prispelo in enega smo si že lahko pobliže ogledali. Danes Toyotini šefi veliko govorijo tudi o odličnih voznih lastnostih, celo o čustvenem nakupu. In rezultat je takšen avto, torej 4. generacija Yarisa, ki je skupaj z zimskim mrazom pripeljala tudi v Slovenijo. Čeprav smo ta avto doslej poznali kot majhnega prostorneža, Japonci pravijo, da je danes bolj kot kdajkoli za evropskega kupca pomemben imidž. In to še posebej velja za Yarisov razred, kjer so čustva celo najpomembnejši nakupni faktor. Veliko poudarka je predvsem na novem hibridnem pogonu, kateremu pri Toyoti napovedujejo porabo 3,7 litra na 100 km in precej manj značilnega CVT elastičnega zaganjanja. Hibridi so že doslej predstavljali približno polovico slovenskih Yarisov in predvidevamo, da se bo ta številka v prihodnje le še povečevala. Emisije hibrida so namreč približno za tretjino nižje kot pri klasični bencinski različici. In vemo, da bodo prav emisije CO2 glavni temelj nove obdavčitve motornih vozil v Sloveniji. Kako dobro se novi Yaris pelje, vam seveda sporočimo, ko opravimo test. Yaris je torej že pri nas, Japonci pa so napovedali tudi že novo električno platformo, se pravi tehnično osnovo za vse Toyotine električne avtomobile. Prvega že napoveduje ta skica. Gre za SUV-ja, manjšega od Rava, ampak večjega od Yarisa Cross. Platformo za nove električne modele pa so predstavili tudi pri Mercedes-Benzu, pri dostavnikih. Tako bodo lahko po novem na enaki osnovi ponujali še veliko večje število modelskih različic, ne samo različice, ki se bodo razlikovale glede na nosilnost ali pa glede na prostornost, ampak tudi glede na zahteven doseg. Platformo za nove električne modele so predstavili tudi pri Hyundaiu. Ampak Hyundai, ki smo ga prav zdaj preizkusili na slovenskih cestah, pa ni poganjal električni motor, ampak bencinski trivaljnik. Ampak za njim se je obračalo za res veliko glav. O katerem modelu govorimo? Poglejte. Novi i20 je prvi evropski Hyundai, ki ga zaznamuje novi oblikovalski jezik čutna športnost. Od predhodnika je malenkostno daljši, širši in nižji. Z novo masko pa premierno kaže novo podobo prihajajočih Hyundaijev. Morda še bolj kot zunanjost, pozitivno preseneti notranjost, ki prinašajo številne novosti, predvsem pa dobro ergonomijo. Prostora, predvsem zadaj, je več in to ne zgolj zaradi dolžinskega prirastka, ampak tudi na račun novih materialov, kompaktnejše armaturne plošče in tanjših sedežev. Velik napredek prinaša osrednji zaslon, za katerim se skriva nova tehnologija BlueLink. Omogoča tudi brezžično povezavo Apple CarPlay in Android Auto, predvsem pa je v času testa deloval hitro in zanesljivo. Pod motornim pokrovom brni litrski trivaljnik s 74 kW. Pa s tem ne mislimo nič slabega. Dejstvo pa je, da se bo vozniku, ki ni vajen delovanja trivaljnega motorja, njegov glas zdel drugačen. Za prestavljanje je v testnem avtu skrbel klasični 6-stopenjski ročni menjalnik, ki deluje povsem spodobno. A glede na to, da je za ugodno doplačilo mogoče izbrati sodobni samodejni menjalnik, mi vsekakor navijamo za slednjega. Vožnja je udobna in preprosta, če jo primerjamo s prejšnjo generacijo, pa precej boljša. Sicer to za avtomobile, ki so namenjeni bolj mestni uporabi, niti ni tako zelo pomembno. Bolj pomembna bo marsikomu poraba goriva. Ker se litrski motor ne boji bolj dinamične vožnje, se bo poraba goriva z lahkoto približala 6 litrom za 100 prevoženih kilometrov. A če ste umirjen voznik in se ne vozite kaj dosti po avtocesti, pa bo poraba goriva zlahka nižja od 5 litrov. Podrobneje vam novega i20 predstavimo v daljšem testu na spletni strani rtv.slo.si in na našem YouTube kanalu. A na kratko ga lahko označimo kot oblikovno zanimiv avto, ki ponuja dobro ergonomijo in zadovoljivo stopnjo varnostno-asistenčnih sistemov za relativno zmerno ceno.
Kar se elektrike tiče, so verjetno pri osebni rabi glavna vprašanja, kako blizu je polnilnica, kako hitro se avto napolni in kakšen domet ima z neko baterijo. No, pri poslovni oziroma gospodarski rabi pa je eno izmed glavnih vprašanj tudi cena na kilometer. Če ob koncu leta 2020 ugibamo o tem, kakšna bo mobilnost prihodnosti, si lahko pomagamo tudi z grafom. V center pa postavimo okoljski vidik in to, kakšno razdaljo prevozi katerokoli prevozno sredstvo z določeno energijo. V tem primeru na vertikalni osi postavimo velikost avtomobila ali prevoznega sredstva, kateregakoli že. Na horizontalno stran pa postavimo razdaljo, ki jo prevozi. V tem primeru v spodnji del, se pravi tam, kjer so najlažja, najmanjša in tudi vozila, ki prepeljejo najmanj kilometrov na neko energijo, predvsem električni avtomobili. V srednjem polju se znajde danes praktično vse, v prihodnosti pa predvsem različni hibridi in tudi že prvi vodikovi avtomobili. V skrajnem desnem zgornjem delu grafa, se pravi tam, kjer se znajdejo vsa tista prevozna sredstva, ki so največja in prevozijo največje razdalje, pa se danes vidi predvsem gorivne celice, vodik. Tako prihodnost vidimo konec leta 2020. Kako pa jo bomo videli konec leta 2021, pa je že drugo vprašanje. Saj edina stvar, ki danes drži, je ta, da se avtomobilska industrija zdaj spreminja hitreje, kot se je kadarkoli v svoji zgodovini. Mi se ne bomo spremenili, razen morda brkov, ampak vam želimo v novem letu vse lepo, vse dobro in seveda naj bo leto kanček boljše, kot je bilo letošnje. Predvsem pa vam, sodelavci avtomobilnosti, v prihodnjem letu želimo povečevanje varnostne razdalje na cesti in zmanjševanje tiste v osebnih odnosih.